di Bobo. Ok, torej publika, da boste vedeli, torej so torej predstavitve različnih skupin, to je bistvo, in na koncu imamo še tekmovanje, a je tako? Tako je, te skupine tudi tekmujejo, ne? Med sabo. Med sabo, tako. Ok, pa dajmo si prva kar ogledati, pa bomo potem še kaj več povedati. En aplavz za Bobre! Tudi je salot, no? Zdaj. Samo, no? Thank you.
hrvatska skupina.